Dragi gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni v današnjem pregledu novic. Z internacionalo in vzkliki Vstanite v suženstvo zakleti se je začel 22. kongres mladega foruma Pomladka socialnih demokratov, kjer ni manjkalo socialistične ideologije in napotkov za svetlo prihodnost zadnjega predsednika Komunistične partije Slovenije Milana Kučana, ki je pred mikrofonom Nova 24 TV vidno kazal nejevoljo in strah. Takole z internacionalo se je začel 22. kongres mladega foruma Podmladka socialnih demokratov. Prizori, ki nekoliko spominjajo na... Kongresa so se udeležili številni gostje, kot so predsednik socialnih demokratov in kmetijski minister Dejan Židan, pa Dejan Levanič, Matjaž Han, Janš Kobarne, Jernej Pikalo in tudi predstavniki sestrskih organizacij iz Hrvaške, Bosne in Hercegovine, Srbije, Makedonije in Črne gore. Osrednji govorec na prireditvi je bil zadnji predsednik Komunistične partije Slovenije Milan Kučan. Na začetku so najprej izvolili predsednika delovnega predsedstva. To nalogo je prevzel Jernej Štromajer, ki je zbrane pozdravil. Lep pozdrav še v mojem imenu, tovarišice in tovariši, drugi drugarice z Bratske republike, dobrodošli nam v Ljubljani. Na to je besedo dobil predsednik socialnih demokratov Dejan Židan, ki se je v svojem govoru dotaknil katastrofalnih razmer v zdravstvu. Čist po nepotrebnem, ampak res čist po nepotrebnem, je zdravstveni sistem v velikih težavah. To pomeni, da socialni demokrati čist načrtno imamo že pripravljeno ekipo, ki bo stanje po naslednjih volitvah izjemno hitro in v korist vseh ljudi, ki tu živijo in ne samo elit, stabilizirala. Na naše vprašanje, zakaj razmer v zdravstvu niso uredili že v preteklih mandatih, ko so vodili vlado oziroma v času, ko jo sooblikujejo, je Židan odgovoril. Sam se zavedam, da zato, ker smo socialni demokrati v vladi in čeprav se nas ne posluša, čeprav smo preglasovani, mi bomo nosili svoj del odgovornosti za to, ker je sedaj stanje v zdravstvu povsem po nepotrebnem slabše, kot je bilo pred 3 ali 4 leti. Ali bi bilo po njegovem mnenju potrebno zamenjati ministrico za zdravje Milojko Kolar Celarc, pa je odvrnil. Če bi vlado vodili socialni demokrati, sedanja ministrica že po prvem letu mandata več ne bi bila ministrica. Zanimiva izjava predvsem, če vemo, da so poslanci socialnih demokratov, ko je bila na mizi interpelacija zoper ministrico za zdravje, ministrico podprli. Besede so eno, dejanja pa nekaj povsem drugega. Eden od vrhuncev kongresa je bil nagovor osrednjega govorca Milana Kučana. Spoštovane tovaršice in tovariši, jaz bi se najprej zahvalil za povabilo na ta vaš kongres. Jaz sem z veliko tremo sprejel to povabilo. Sem si resno pripravil tudi nekaj listkov, ampak to, kar sem si napisal oziroma kar sem si koncipiral, povedal, če boste imeli kdaj kakšen delovni posvet, tam mislim, da bo večja priložnost. Morda tokrat ni bila prava priložnost, da bi gospod Kučan povedal tisto, kar je imel pripravljeno v govoru, ker je bil poleg govorniškega mikrofona tudi mikrofon naše televizije, za katero tudi kasneje Kučan ni želel dajati izjav. V nadaljevanju govora je tovariš Kučan, kot so ga naslavljali mladi iz Podmladka socialnih demokratov, dejal, da je svet potrebno rehabilitirati iz tako imenovane tretje poti, ki je tako v svetu, kot tudi v Sloveniji, zašla v slepo ulico. Pričemer, kot pravi Kučan, zasebni kapital izpodrinja uveljavljanje solidarnostnega principa in varovanje javnega prostora. Dejal je, da novo liberalna doktrina, kateri smo priča, gradi predvsem na dveh izhodiščih, to sta... Na čim hitrejši in čim večji rasti bruto družbenega proizvoda in na konkurenčnosti. Ta prvi seveda ne računa z človeškimi potencijali in še manj računa z potencijali, ki jih ima zemlja, ki jih ima narava in odgovornost za to, da kako z njo gospodarimo. In po drugi strani seveda pa konkurenčnost, ki je pravzaprav prodrla že vsako celico tudi naše slovenske družbe. Tudi v vrtcih imate že konkurenčnost, imate tekmovalnost, da ne govorim o šolah, da ne govorim seveda o drugih področjih življenja. Tam, kjer pa je konkurenca in kjer je tekmovalnost, so eni zmagovalci in drugi so poraženci. In problem novih družb, ki nastajajo oziroma ki so nastale na podlagi te paradigme, je, da za poražence nihče ne skrbi.
Kako je politika, katere naslednik je Milan Kučan, poskrbela za tako imenovane poražence, smo že videli in verjetno si tega slovenski narod ne zasluži več. Dovolj je delitev na prvo in drugo razredne državljanke in državljane. Po nagovoru gostov so delegati mladega foruma izpeljali volitve. Za novega predsednika je bil izvoljen Andrej Omerzel. Kakšna pa bo prihodnost Slovenije, če bo temeljila na vrednotah socializma, pa si lahko predstavljate sami. Ob 9. uri se je začela seja državnega zbora, na kateri poslanci in poslanke obravnavajo paket zakonskih predlogov za uveljavitev sodbe arbitražnega sodišča o meji med Slovenijo in Hrvaško. Gre za 4 zakonske predloge, med katerimi je ključni zakon o evidentiranju državne meje s Hrvaško. Poleg tega poslanci obravnavajo interventni zakon, s katerim naj bi ohranili pravice in obveznosti, ki so jih posamezniki imeli na dan razglasitve razsodbe na slovenskem ozemlju, ki je po razsodbi postalo del ozemlja Hrvaške. Koalicija bo danes usklajevala dopolnila k zakonu o obrambi, katerega cilj je med drugim posodobitev slovenske vojske in področja civilne obrambe, jasnejša določitev nalog obveščevalno-varnostne službe in ureditev civilnega vojaškega sodelovanja. O zakonu bo državni zbor sicer razpravljal v petek. Nemško kanclerko Angelo Merkel še vedno teži vprašanje sestave koalicije. Po propadlih pogovorih o tako imenovani jamajški koaliciji se je vodstvo Krščansko-demokratske unije sedaj zavzelo za sestavo koalicije z nemškimi socialdemokrati. Merklova se je v soboto sicer izrekla proti predčasnim volitvam, o katerih so v zadnjem času pisali nemški mediji, ter dejala, da je odgovornost politikov, da delujejo v skladu z volilnimi rezultati. Na indonezijskem otoku Bali so oblasti odredile evakuacijo več kot 100.000 prebivalcev zaradi možnega izbruha ognjenika Agung. Ognjenik, ki je miroval preteklih 50 let, je v zadnjem tednu bruhal že drugič. Črn dim in pepel pa se dvigata kar 3400 metrov visoko nad njegovim kraterjem. Okoli 140.000 prebivalcev Balija je bilo zaradi možnega izbruha vulkana evakuiranih in pozvanih, naj nemudoma zapustijo svoje domove in se zatečejo na varno. Na priljubljenem letoviškem otoku so zaradi zelo velike verjetnosti izbruha ognjevika Agung razglasili najvišjo stopnjo nevarnosti. Prišlo je do izbruha in nismo bili obveščeni. Očitno je, da je veliko pepela in za vsi leti zaradi tega odpovedani. Torej, samo čakamo na gledališču, ne vemo, kaj storiti. Poskušamo si najti drug let in kraj, kjer bomo lahko prespali. Letališče v bližnjem mestu Denpasar je zaprto, zaradi česar je tam obtičalo več tisoč turistov. Oblasti se bojijo, da bi vulkanski prah poškodoval letalske motorje. Območje v krogu 10 km okoli pa so zaprli za javnost. Jutri zjutraj bi moral že delati, zato smo vsi poslali sporočila svojim ženam in šefom in jim sporočili, da bomo malo pozni, da smo čali na Baliju. Lahko bi rekel, da to ni tako slabo. Črn dim in pepel se iz ognjevika dvigata do 3400 metrov nad kraterjem vulkana. Ognjevik, ki je sicer miroval več kot 50 let, je v soboto izbruhnil že drugič ta teden. Prvič po uničujočem izbruhu leta 1963, v katerem je umrlo 1200 ljudi, pa se je prebudil v torek. Na vrhu okoli 3000 metrov visokega vulkana pa je opaziti tudi ogenj. Danes nas je pričakalo mrzlo in dokaj megleno jutro, no do popoldanskem času pa je posijalo sonce, temperature pa se bodo danes povzpele vse do 7 stopinj Celzija, na Primorskem do 10 stopinj. Poglejmo, kaj nam napovedujejo vremenoslovci. Danes bo pretežno jasno, po kotlinah osrednje Slovenije bo zjutraj in dopoldne megleno. Najvišje dnevne temperature bodo od 1 do 7, na Primorskem okoli 10 stopinj Celzija. Jutri bo sprva precej jasno z mrzlim in po nižinah meglenim jutrom. Sredi dneva in popoldne bo oblačnost od zahoda naraščala, ponekod bo zapihal jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 3 do minus 7 v krajih sneženo odejo okoli minus 10 ob morju okoli nič, najviše dnevne od 1 do 7 ob morju do 10 stopinj Celzija.
V noči na sredo bodo zahodno Slovenijo že zajele padavine, ki se bodo v sredo razširile nad večji del države. Dragi gledalci in gledalke, hvala za vašo pozornost. Ne zamudite tudi naslednjega pregleda novic, ki sledi ob 14. uri. Za takrat pa nasvidenje.